človek najde besedo, ki bolj straši ženske v naši lepi deželi Sloveniji, po Evropi, po celem svetu, kot je beseda menopavza. Ste se kar zatresle mogoče malce. Velikokrat je to tabu tema. Ne samo za ženske pri 50-ih, ampak tudi za tiste pri 30-ih ali 20 in nekaj let. Zakaj? Zaradi tega, ker opažamo porast diagnoze prezgodne oziroma nekaj takega se reče menopavze. Kaj pravzaprav menopavza je? Kako druga pomlad ali tretja pomlad? Kako zlata transformacija? Ali bi se jo morale veseliti? Na kakšen način? Kaj storiti danes, da bo lažje jutri? Vse to boste lahko, drage dame, izvedele, kajti v naši družbi je Karmen Bezget iz Akademije za ženske. Hvala. Zelo lepa hvala. To je predvsem tisto, kar ti moram najbolj povedati. Verjamem, da pomaga ženskam, ki imajo težave z menopavzami. Meni predvsem pa si pomagala pri menstruaciji. In sicer, da sem razumela, da to, da imam menstrualne krče, ne sprejmem in to pomeni, da nekaj treba narediti. In res je, da sem začela izvajati vaginalne parne kopeli, ampak bila sem tudi na tvojem intenzivu v Ljubljani. Zdaj vem, da ga prirejaš tudi v Mariboru in pa potem v maju tudi za temi jajčki, a ne, v Ljubljani, ki se bom tudi verjetno udeležila. Naslednja menstruacija ni krčev. Bravo. Ni krčev. Ni krčev. Jaz sem bila kar tak sem bila in ko smo bile s kolegicam, jaz imam menstruacijo in nimam krčev. Glej me. Tako da, hvala ti lepa in tudi tak stik sem bolj dobila sama s sabo in bolj z občutkom tudi masiram prsi in vse ostalo, tako da hvala lepa. Ja, hvala danes tebi. pa o menopauzi. Ja, danes smo o menopauzi. V naši skupini intenziva, kjer smo tudi bili, je bila recimo ena dama, ki je pri svojih, 28 letih že. Tako so ji predpisali, oziroma diagnostika prezgodna menopauza. Ja, prezgodna menopauza. Zdaj, kaj je vzrok za temo? Kaj v bistvu je sploh menopauza? Bi mogoče malo besede okrog tega. Absolutno. Zdaj, ena stvar je v tem, namreč ženske lahko si veliko prečitamo na internetu, velike govore že o menopauzi, ampak vseeno opažam, kljub temu, da vsak teden imamo nekako skupaj 60-70 žensk, da vseeno je menopauza, kljub temu, da že številne že veliko poznajo, je vseeno strah pred menopauzo. Velik strah, zato ker vsaka, ko pomisli menopauzo, je tako asociacija na valunge, na slabo počutje, na zmanjšan libido, skratka na vse ostale in tudi hormonske težave, ki temu sledijo. Zdaj, po drugi strani je pa menopauza dejansko obdobje, se pravi menopauza v medicina je dala ta termin obdobje, se pravi, ki se šteje od zadnje menstruacije nazaj. Se pravi, če ženska 1 leto nima menstruacije, dejansko prihaja v obdobje menopauze. Vso to obdobje, do tiste zadnje menstruacije, pa se imenuje klimakterij, to pa dejansko obdobje, ko se pričnejo jajčniki starati. To pomeni, ko jajčnik upada proizvodnja ženskih, moških spolnih hormonov, predvsem ženskih, se pravi estrogena. In pa pomembno je pa tudi to, da takrat se pričnejo spremembe v ženskem telesu. Vse veš, tudi tolikokrat omenimo knjigo Hormoni gredo na žur. Tukaj pa hormoni ne gredo na žur, ampak hormoni se zaprejo in so depresivni. Ja, in zato prihaja v ženski do velikih sprememb. Zdaj pa stvar je takšna, da menopauze so se recimo v teh zahodnih, naprednih kulturah, vzhodnih kulturah in vseh starodavnih kulturah ženske veselile. Zakaj? Zato, ker veselile. Ja, veselile. Menopauze. Niso imenovali menopauza, ampak v Indiji, se pravi, ajurvedska znanost se imenuje to zlata transformacija, taoisti,
cvetoča druga pomlad in tudi dan danes moderna napredna medicina imenuje to obdobje že obdobje druge pomladi. Ni to lepo? Lepo. To pomeni druga pomlad, pomeni, da ženska ponovno zacveti. Zakaj? Zato, ker takrat, ko se preneha obdobje njenega rodnosti, se pravi takrat, ko žensko telo tiste prve menstruacije, je poglavitna naloga, da se ohranjajo in pripravljajo spolni centri za novega dojenčka. Ja. In telo nameni usmeri v to cirka 40, celo do 50% kompletne življenjske energije. V pripravo morebitnega Tako, rojstva. vsak dan, se ve, vsak dan 30, 35 let, 300, 400 menstruacij, vsak dan v tem rodnem obdobju. To pomeni, da ogromne količine gredo v naše maternico, v količine energije in vsega najboljšega. S tem, ko pa takrat počasi začnejo se jajčniki starati, mi rečemo starati, ampak pomeni, da se prične zmanjševati produkcija in hormonov in spolna energija. Če bi bil proces naraven, to pomeni, če bi ženske živele danes dokaj naravno življenje, potem bi dejansko tisti 40 do 50% energije nam preostane. To pomeni, da tisto energijo Sam za lahko, nas. ja, sam za nas lahko uporabimo to, kar želimo. In ponavadi je tako, da so ženske ravno v času menopavze postajajo, to smo še enkrat govorili, so ti si omenila od teh šamanke, da takrat dejansko postajajo ženske zdravilke. Tiste Modre. Ja, modre, samo zdravilne, lahko tisto energijo koristijo zase in pa za druge. Tako da to je tisti čar transformacije, zlate transformacije, druge pomladi, cvetoče pomladi, to je to. In takrat tudi ženska si je pridobila ogromno izkušenj, modrosti v svojem življenju in pa istočasno je tudi dejansko tiste, kako rečem, tiste materinske obveznosti do družbe, do partnerstva, etc., je nekako s tem počasi tisti cikl zaključila in ko prišla v to obdobje, se pravi v tole novo obdobje, takrat pa dejansko ima čas in energijo in modrost, da se posveti še bolj intenzivno v to, kar je njeno poslanstvo. Samo trenutek. Ja. Spoštovane dame in gospodje, spoštovane dame, Karmen Bezget je s svojo izjavo povsem izničila vse strahove do menopavze in jih pravzaprav nadomestila z veseljem in pričakovanjem. Menopavza, dobrodošla! Tako da, evo, to smo si zdaj zapisali, je jasno? Je jasno? Okay. Bravo, Jasmina. Se pravi, več energije imaš Ja. zase. Ja. Ker prej telo skozi neki dela, pa vlaga energijo, Ja. kakor mogoče bo pa nov otrok, Ja. pa novo življenje. Tukaj. In takrat reče, ok, ne bo več novega življenja, tlele imaš, zdaj pa mej. Ja, točno to. In to je to, zato so ženske se tega veselile. Takrat. Ampak, ja. Danes v teh časih pa to pride prehitro. Danes v teh časih pa to pride zelo prehitro, vedno In hitreje. zakaj pride tako zelo prehitro? Zakaj pride tako zelo prehitro? Spet smo pri naših ljubih ledvičkah, pri naših jajčnikih, naši zibki življenja. Kaj se dogaja? Dogaja se to, da takrat, ko pričnejo jajčniki po eni strani, se pravi zmanjševati, upadati. Vidiš, da je res. Ja, vidim. Če nekaj dol pade, kaj govoriš, ti si res. Upada z proizvodnjo hormonov, je seveda naše telo teži k ravnovesju, je tako. In po drugi strani ima že pripravljene zaloge, rezerve, da bo to nadomestilo. Ja. Je ena zelo pomembni žlezd, ki nadomešča tisti prehod, oziroma ki nadomešča potem predvsem estrogen, je nadledvična žleza. To pa vemo, kaj je z nadledvično žlezo pri Že tak moderni in tak je ženski. čist preveč obremenjena zaradi stresa. Točno to. Nadledvična žleza, se pravi pa ledvička, so pa tista, katera pa delajo nadure, se vemo. Proizvodnja estrogena bi morala biti, ampak stresnih hormonov. Kortizol. Tako, kortizol, in non-stop dela in na koncu ji revici po nadurah zmanjka energije za proizvodnjo spolnih hormonov, se pravi estrogena, proizvodnja kateri prične upadati z staranjem jajčnikov. To je ena stvar. Druga stvar je ta, da seveda ledvičke so tiste, katere dajo esenco oziroma življenjsko esenco
nadledvičnim železam, ker so nad njimi in jih črpajo. Tretja stvar je pa ta, da vemo, da dostikrat govorimo o naših ljubih ledvicah. Ledvice so tista, katera so rezidenca naše spolne esence, džinga, našega čija, naše življenjske esence, katero se napajajo naši jajčniki in maternica. In ker ženske delamo ogromno, premalo počivamo in nadledvične žleze, ledvice so tiste, katera se lahko regenerirajo, ko počivamo, pri aktivnem počitku oziroma pri spanju. To pomeni, da je izčrpano in pa posledično tudi to, zato ker naši jajčniki nimajo več dovolj, kako reka, goriva. Ni materijala. Ni materijala in potem začno prehitro z opadanjem proizvodnje. In se začnejo eno tama da pokaže eno suho slivo. Ja, tole. Tole pol rata iz jajčnika. Tole pol rata, nažalost. In to je dejansko prehitro. Bolj ko je ženska aktivna, bolj ko je ženska tako, po drugi strani je to zelo, zelo prehitro in celo danes statistika govori, da celo vsaka 10. ženska po 25. letu ima sindrom prezgodnjega staranja jajčnika. O temu. Ja, druga stvar pa je tale, da naša maternica, naši jajčniki postanejo no man land. Zakaj? Zato, ker je non-stop naša pozornost, non-stop naše mentalne aktivnosti, energija. Vroča glava, mrzla maternica. Namesto obratno, ne? To je to. In kaj se dogaja? Dogaja se to, da je premalo hranil, se pravi, kri ne more sploh priti od srca. Vemo, da je zelo so oddaljen in maternica in rodila in glava je zgoraj. Nad srcem je vedno, da vroča energija gre hitreje, se dviguje, ne spušča. In kaj se dogaja? Dogaja se to, da jajčniki nima ne energije, ne krvi ne pride dovolj tja, s krvjo ne hranil, ne kisika in je to pa druga stvar, ki se pa dogaja, ki pa to pospešuje. Ja. In potem se čudimo, pa zakaj ravno jaz, ziher je genetsko. Ja, verjetno en del tudi je verjetno nekaj pogojeno, ampak veliko se da narediti, ne? Veliko lahko narediš sam. Ja. Katere nasvete bi torej dala za to, da bi ženska ohranila dobro delovanje vseh svojih organov in da bi bilo glih kontra, se pravi, mrzla glava, topla maternica. Ja, točno to. Verjetno boš omenila počitek. Ja, prav si povedala. Ja, glej, zdaj takole je, ne. Namreč počitek, ne, ženske tako, kdaj ne počivamo, ne. Jaz recimo videla, ne, oziroma ugotovila sem, da ženske, ko pridajo, dekleta od mladih do starejših, ko pridajo sploh na reden program, ne, v Ljubljano, Mariboru, komaj čakajo, da se bo aktivno odpočile. Komaj čakajo. Zakaj? Zato, ker vsaki aktivnosti je potrebno počitek. Se pravi, tako kot je Janki, njin, dejansko rabimo oboje, da lahko v ravnovesju, da lahko funkcioniramo. Ženske sploh rabimo več počitka. Bolj pasivni del, manj aktivni del. To je ena zelo, zelo, zelo pomembna stvar. S tem pa dejstvo pa je to, da vsaka nimam časa. Res, časa je vedno manj. Ampak, kaj je recimo čar sploh teh taoističnih tehnik, tudi če pogledamo druge tehnike, tudi TM, tudi Ayurveda, skratka, vse učijo podobno, vse imajo iste korenine. In če si vzamemo par minut časa, in pozornost usmerimo, bodi si v maternico, bodi si v jajčnike, bodi si v ledvica, v svoje centre in vemo, pozornost je tista, katera privabi energijo, energija kri hranila in kaj druga naše celice rabijo kot energijo in hrano. In 2-3 minutke in so ženske nove. In to mi razlagajo dekleta in ženske, sploh ko so zelo aktivne v službi, da ko malo se spomnijo, so se prav pomnike, ne, da so enostavno gre dan čist drugače, pridejo sveže čile zvečer domov, niso strošene. Pa minutko, 2-3 porabijo za to. To pomeni, ena stvar je to, da, tako si omenila ti počitek, osnova pa je to, da ženske najprej razumemo svoje telo, kaj se v telesu dogaja in da dejansko tisto modrost, ki jo imamo, znamo uporabiti najprej zase. To je prva stvar. In da je vse, kar se dogaja, pravzaprav dobrodošlo, ne? Ja. In ko pride menstruacija, in ko pride menopauza, da ne rabimo skrivati verjetno tega. Ja, točno to, vse je dobrodošlo in tudi vsaka stvar, telo je tako čudovito, tako popolno, da tudi recimo tako kot tebi, ne, ko si rekla, da si imela krče, ne, to je bilo blagodejno, zato ker ti je maternica ti je kazala, da nekaj ni v redu, da je smila nekaj pretiravaš, nekaj treba spremeniti, a ne, in si spremenila, in si naredila, in si naredila korak, ne, in si bila nagrajena.
takoj so dobila nagrado, je tako? Yep. In to je tista stvar, se pravi, da ženske najprej res poznamo svoje telo, da ga razumemo in da ga začutimo. In da obudimo svojo senzibilnost, svojo rahločutnost in da potem dejansko začnemo delovati kot ženske, ne rabimo non-stop razmišljati, ampak enostavno poznamo, razumemo in potem začutimo in odreagiramo in naredimo. Ja, jaz sem bila zmeri, nisem bila zmeri, lažem. V zadnjih letih sem zelo ponosna, da sem ženska in sem hvaležna za to, da sem ženska. Lepo. Včasih sem govorila, da bi bilo lažje biti moški, a ne? Ampak zdaj sem kar zelo, zelo hvaležna, da sem ženska. Ampak po tem intenzivu, ki si ga pripravila in vodila v Ljubljani, ko sem šla ven, pa ne samo jaz, tudi pri drugih, občutila sem lastni ponos in darilo, da sem ženska v tem življenju, in hkrati sem isto stvar čutila od vseh ostalih. Da so tudi one s hvaležnostjo malo bolj konkretno sprejele to svojo ženskost, ki jim je mogoče prešlo na živce, pa valonge, pa menstruacija, pa zdaj to, pa ono, pa tretje. A če pogledamo že strah, ne, recimo, ti si ženskam pokazala, kako se svojih prsi dotaknejo, ne strahom, da bojo najdle eno bulico, ampak z ljubeznijo, ne, zvonove ljubezni. In res navdušena, to je ta intenziv, ki se bo zdaj zgodil tudi v Mariboru, v maju, pa kakšna delavnica je pa to? V maju? Ja. Ja, v maju pa je delavnica z žadasto jajčko. Namreč veliko je bilo zdaj enega takega, kako ne rečem, izjemnega popraševanja. Mi, da smo lani, kdaj smo začeli z žadastimi jajčki, zdaj pa je bilo tako, da so ženske zadnji mesec, zadnja 2 meseca me kar kličejo, ker so začele uporabljati žadasto jajčko, ampak kar hodijo okrog z njo, se pravi, brez predznanja. In pa dejansko je tudi to, da je prihajalo tudi vmes do enih takih zelo neljubih komplikacij, ko so me ženske klicale. Ja. Zato sem rekla, bomo še zdaj v maju ponovili to delavnico, da se ženske res naučijo, da razumejo, da ne hodijo kar z žadasto jajco okrog, ampak da uporabljajo, oziroma da to tehniko izvajajo pripravljene. In pa seveda pomembno je to, da imajo že nekaj predznanja pred tem. Zato sem rekla, da bomo še enkrat maja zdaj ponovili to žadasto jajčko. Super, se veselim. 4-urna delavnica, moram reči, da meni se je zdelo, da je to pol ure trajalo. Ja, res. Takle hiter gre, ne? Ja. In ko smo dvignile energijo, tam kar neke moške smo slišali, ne? Kako so hiter prišli zraven. Ja, kot čvrli so prišli okrog, ja. Če se vrnemo malce k najini tematiki, katere nasvete poleg počitka bi še lahko posredovala ženskam danes, ki jih sicer lahko vidite tudi na televizijskih ekranih? Ja, takole je. Zdaj pomembno je tudi to, da ženska, ko se začnejo te stvari dogajati, da enostavno razmislim, da se vpraša, kaj je tisto v življenju, tako kot recimo ti, smela krče, imaš to in potem si začela iskati rešitve. In to je pomembno, da ženske res poznajo svoje želje, kaj si želijo, kaj jim je všeč, kaj jim ugaja, kaj jim ne ugaja in da svojim željam sledijo. Druga stvar pa je ta, da seveda uravnotežijo življenje, poleg tega in prehrane, vse to, kar lahko ogromno najdejo na spletni strani, da živijo, da prečno uživati to, kar si rekla, da prečno sebe čuti, da prečno enostavno v svojem telesu uživati in ga ceniti in spoštovati in biti hvaležne. Seveda pomembno je tudi to, da to dejansko začutijo, da ni to samo mentalno, da temu govoriti, ampak enostavno, da lahko katerokoli od teh tehnikov, katere smo že mi dve prikazali v teh vseh oddajah, karkoli od tega bodo poskusile, pa nekaj časa izvajale, tako tudi, zdaj si slišala, tudi že dela, ko spremljam delavnico, katerokoli teh tehnik izvajajo, bodo čutile spremembe. Bodo čutile spremembe, zakaj? Ker bodo enostavno dale maternici, jajčnikom možnost, da se bodo same po svoji naravni poti regenerirale in da bo ta proces prehajanja iz rodnega obdobja v nerodno obdobje, se pravi v cvetočo pomlad, res bil tako postopen, eleganten, da bodo začele uživati in da ne bodo prišle strošene v to obdobje in bodo potem tam, namesto da bi uživale svoje poslanstvo, svojo ženstvenost, da bodo strošene in hodile od zdravnika do zdravnika.
Hvala lepa, Karmen, za vse informacije, ki si jih Hvala posredovala. tebi. In še enkrat, mrzla glava, vroča maternica. Mrzla glava, vroča maternica. Ne pa ravno obratno. Še kakšna informacija na www.klepetobkavi.si in tudi preverite vse minule posnetke s Karmen. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svetlepo.